Spoštovani in spoštovane, lepo pozdravljeni. Občina Metlika si je več kot 7 let prizadevala za ureditev cestne infrastrukture skozi naselje Gradac. Nekaj manj kot 2 kilometra dolg odsek prometne državne ceste Metlika-Črnomelj, ki so ga le začeli urejati, je potreben celovite ureditve. Vrednost pogodbenih del znaša 1 700 000 evrov in zajema obnovo ceste, izgradnjo nove cestne razsvetljave, avtobusnega postajališča, rekonstrukcijo podpornega zidu ob Lahinji ter izgradnjo pločnikov in območja za kolesarje. Pogodba je bila podpisana že v lanskem letu, novembra, in izvajalec ima 500 dni za izvedbo tega projekta, vendar nam zagotavljajo, da bojo že letos do novembra zaključili z deli. Do takrat je torej na cesti pričakovati delne zapore in tudi zastoje. Sicer so hoteli vpeljati tudi popolno zaporo, vendar glede na to, da je to zelo prometna cesta, ki uporablja tudi gospodarstvo, namreč določena podjetja iz Črnomlja druge možnosti kot transport po tej strani nimajo. Zato so vztrajali, da dela potekajo ob delni zapori ceste. Le v času asfaltiranja bodo cesto za nekaj dni v celoti zaprli. Vsi, ki potujejo na tej relaciji, pa morajo biti pripravljeni tudi na občasne, krajše zapore ceste, ko bodo to dela zahtevala. Seveda, glejte, to se dogaja, temu smo bili priča že v lanskem letu in letos bo takšnih delovišč še nekaj v naši občini. Kmalo se bo začela tudi rekonstrukcija tukaj pri domu starejših občanov za izgradnjo pločnika, tudi tukaj bojo manjši zastoji. Zagotovo pa v prihodnjih mesecih zastojev ne bo manjkalo niti na glavni cesti, ki vodi iz Novega mesta do metliškega mejnega prehoda. Dolga kolona vozil se je vila skozi Metliko že konec minulega tedna oziroma pred pričetkom praznikov. Nič boljše ni bilo na mejnem prehodu Vinica. Program opremljanja stavbnih zemljišč v proizvodno-servisni coni Šentjernej Sever, kjer komunalne in cestne infrastrukture še ni, a jo nameravajo zgraditi še letos, so na zadnji redni seji obravnavali šentjernejski občinski svetniki. Občina je, kot je znano, za naložbo na razpisu gospodarskega ministrstva pridobila nepovratna sredstva. Program opremljanja je bil osnova za javno naročilo, ki se je zaključilo 26. aprila. Komunalno opremljanje proizvodno-servisne cone Šentjernej Sever z izgradnjo cest, meteorne in fekalne kanalizacije, pločnikov in javne razsvetljave je po besedah direktorja občinske uprave neto vredno dobrih 1,3 milijona evrov. Sofinancirana je se strani MGRT v višini 884 tisoč evrov. Finančna konstrukcija se zapira z, bom rekel, možnostjo, ki omogoča 23. člen zakona o financiranju občin, to je nadaljnih 374 tisoč. Preostali del potrebnih sredstev pa bo iz proračuna prispevala občina, dodaja. Kasneje pa bo to seveda se, bom rekel, na strani prihodku pobralo iz naslova komunalnega prispevka. Podjetniki bodo, kot je svetnikom na seji pojasnila občinska uprava, na območju načrtovane širitve proizvodno-servisne cone plačali nižji komunalni prispevek, kot bi ga sicer na drugih parcelah. Tako pač je, ker je to subvencija Ministrstva za gospodarstvo namenjena za infrastrukturo v industrijskih conah v občinah in s tem pomoč obrtnikom, podjetnikom, ki želijo investirati. Komunalni prispevek se bo sicer izračunalo po znanih formulah, dodaja. In ta del, kar je subvencije iz Ministrstva za gospodarstvo, se pač ne sme zaračunati investitorji. Računamo, da bomo to nekje v začetku maja zadevo zaprli, torej izbrali izvajalca in da se nekje proti koncu maja začne dejansko z izvedbo. V skladu z javnim naročilom morajo biti dela končana do konca septembra, sledi še pridobitev uporabnega dovoljenja. Naložbeniki morajo v naslednjih 2 letih zagotoviti 38 delovnih mest, a jih je po zagotovilih župana na seji predvidenih vsaj 100. Investicijski program komunalnega opremljanja poslovne cone v Dobruški vasi, naložbo, s katero so bili v Škocjanu uspešni na razpisu gospodarskega ministrstva, pa so na zadnji redni seji soglasno podprli tamkajšnji občinski svetniki.
Druga faza komunalnega opremljanja gospodarsko-tehnološkega centra v Dobruški vasi je ocenjena na približno 1,1 milijona evrov. Za eno večjih letošnjih naložb ima občina odobrenih 820 tisoč evrov nepovratnih evropskih sredstev. Vzpostavili bomo javno razsvetljavo, ceste, asfaltacijo naredili v enem delu, tudi natamponirali, tako da bo to kar velik korak k temu cilju, ki se ga že dolgo želimo. To je prihod naložbenikov in ustvarjanje novih delovnih mest z višjo dodano vrednostjo. Ovir zanje ni več, saj se še letos obeta izgradnja krožišča in posledično pridobitev uporabnega dovoljenja za poslovno cono. V Škocjanu zdaj čakajo na podpis sofinancerskega sporazuma z Direkcijo za infrastrukturo. Ta usklajevanja potekajo, koliko država, koliko občina seveda, in na to sledi s strani Direkcije za ceste tudi sam razpis za izvajalca. Po več kot 20 letih od prvih zamisli o ureditvi poslovne cone v neposredni bližini avtoceste imajo podjetja zdaj povsem odprto pot za širitev svojih zmogljivosti. Prvi investitor je že, pač smo podpisali pismo o nameri, gre za hektar 40 površine, tako da je to kar en lep kos zemljišča, tako da pogum je se strani investitorjev, želimo se še pogumnejših. Na voljo je, tako Kapler, še dobrih 8 hektarjev zemljišč razdeljenih v funkcionalne enote. Od 25 do 50 evrov je cena zemljišča po kvadratnem metru. To ni nobena skrivnost, pač tako so pokazali tudi cenilna mnenja na dano situacijo, kakršna je, in lejte, mi bomo tem cenilnem mnenju tudi sledili. V Škocjanu si od prodaje popolnoma komunalno opremljenih zemljišč v poslovni coni obetajo skoraj 800 tisoč evrov prihodkov. Od cest in gospodarskih con pa k vodovodu. V občini Mirna Peč pospešeno izvajajo dela v sklopu projekta Suhokranski vodovod. Dela po besedah župana Andreja Kastelica potekajo po terminskem načrtu, saj so izvajalci opravili že približno 70% del. Trenutno so na relaciji od Biške vasi proti Mirni Peči. Na to sledijo dela od središča kraja do Jablana, druga trasa pa je od Podboršta proti Golobinku. V slednjem pitne vode še nimajo in jo prebivalcem v sušnem obdobju dostavljajo gasilci. Tukaj se bo intenzivnost gradnje v tem obdobju povečevala, potrebno je zgraditi še vodohram in pa črpališče in mislim, da ni bojazni, da ne bi to naredili in na ta način imamo tudi zbrane že preko 80-90% tistih interesentov, ki se bi na vodovod priključili, to pomeni cirka 60 objektov. Med njimi bo tudi hiša Luke Kovačiča. Bolj bi bilo, da bi vodovod, ne? Ampak če se navada že toliko časa na to, ko se po domač pomeni štirna, ne vem. Za kakovost vode pa sigurno, ne. Lahko piješ, ne, to še zmeraj ne moreš piti, ne. Po izgradnji suhokranskega vodovoda bo večina občanov imela dostop do kakovostne pitne vode. Vmes bo ostal le še kakšen bolj oddaljen zaselek, denimo Grčvrh, kjer bodo stanje reševali s sekundarnimi vodi, poudarja Kastelic. V občini bodo sicer v sklopu projekta zgradili približno 18 km vodovoda. Z tem suhokranskim vodovodom pridobimo še eno vrtino, tako da imamo aktivne dve vrtine za našo občino, kar je dovolj vode oziroma še več, kot jo potrebujemo, bo pa ta voda med sabo povezana med vsemi temi občinami, ki sodelujejo pri tem suhokranskem vodovodu. V sklopu naložbe bodo sicer obnovili kar nekaj vodovodnih sistemov, med drugim od Biške vasi do Jablana in v Malenski vasi. Suhokranski vodovod mora biti po pogodbi dokončan do konca leta, a Kastelic pričakuje, da bo gradbeni del nared že jeseni. V Mirnopeški občini bo naložba vredna približno 4 milijone evrov. Od tega 85% zagotavljata kohezija in država, preostanek občinski proračun od 2017 do 2019. V Višnji Gori pa že 70 leti deluje vzgojno-izobraževalni zavod. Prvotno je bil namenjen vzgoji, izobraževanju in usposabljanju deklet s težavami. Z leti pa se je izoblikoval v sodoben zavod, v katerem vzgajajo in izobražujejo mlade med 14. in 18. letom s težavami v odraščanju in razvoju. V 70. letih je bilo v zavod vpetih več kot 250 sodelavcev, skozi njihov program pa je šlo približno 2000 mladih. Pomagali smo jim tako, da smo zmanjšali težave, ki so bile temna zarja njihove mladosti, jih opremili s poklicem za boljše življenje,
kapo dol pred njimi mladimi, da so zdržali pot do cilja. Danes je večina srečnih v vlogi staršev in celo starih staršev. Tudi tisti, ki niso dosegli cilja, so pri nas pridobili dovolj informacij, kako ga doseči. Delajo v 5 vzgojnih skupinah, svoje dejavnosti pa so razširili tudi v druge kraje. Tako na primer od lani deluje stanovanska skupina za mladostnike, ki še ne zmorejo bivanja v zavodu v Novem mestu. Višnjegorski zavod je sicer ob visokem jubileju obiskal predsednik države Borut Pahor, ki je ob te priložnosti zaposlenim izrazil hvaležnost za njihovo delo. Je nenadomestljivo, je zelo požrtvovalno, je tudi zelo strokovno, terja neka posebna znanja. Ob se mi zdi neki plemenitosti vašega srca, ki je dodatna spodbuda tako vam, da preživljate preizkušnje, kot mladim, ki vas poslušajo, vas gledajo, na nek način ste jim še posebej verjetno zgled za to, kaj si lahko obetajo od življenja. Pahor je sicer sploh prvi predsednik države, ki je obiskal Višnjegorski zavod. Ljubitelji rekreacije in uživanja v naravi so se včeraj odpravili na 6. tridnevni pohod po krožni pešpoti Prijetno domače, kjer se jim lahko pridružite še jutri. Pohod pripravljajo Zavod Prijetno domače, občina Ivančna Gorica, Gorniški klub Limberg, sekcija Ivančna Gorica ter planinski društvi Polž, Višnja Gora in Šentvid pri Stični. Kljub malce bolj kislemu vremenu se je Davi odpravilo na prvi del poti skoraj 50 pohodnikov. Čakalo jih je 36 km hoje. Super, super. Za nas tako smo bolj navajeni. A tistega, ki gre pa ta prvič, pa da ni nič breko hojenje drugačne. Pot je lepa, malo je razgibana. Mislim, da je okrog 3000, v treh dneh 3000 višinske razlike. Tako da je malo doline, malo hribov, malo mesta, malo gozda in to je to. Pohod je namenjen druženju in spoznavanju lepih kotičkov Ivanške občine. Naša občina je predvsej obsežna, 227 kvadratnih kilometrov, obsega pa 12 krajevnih skupnosti s krajevnimi središči. Ne? In takrat se je pojavila želja, da bi ta krajevna središča nekako obeležili in tudi fizično povezali s potjo. To jim je uspelo s krožno potjo Prijetno domače, ki nase veže tudi turistično ponudbo krajev. Razdeljeno imamo na tri, praktično dva planinska društva in pa naš gorniški klub. Imamo približno vsake eno tretjino, združujemo poti, markiramo in seveda čistimo in skrbimo za pot. Krožno pot, dolgo več kot 100 km, je v vseh 5 letih v celoti prehodilo 10 pohodnikov. Letos je pohod mogoče malce bolj enostaven dogovorjen. Smo z jamari, da raziščemo jutri 3 podzemne jame v Suhi krajini, ki so ravno na naši poti. Tako da vsakič nekaj odkrivamo, nekaj novega. Prireditelji pohod vselej popestrijo z zanimivimi dejavnostmi o poti in povabijo k sodelovanju društva. V nadaljevanju novic tedna več o subvenciji obrokan upokojencem v novomeški občini, o posavskih kulinaričnih projektih in seveda o praznovanju 1. maja. V novomeški občini izvajajo več projektov v sklopu programa Prijazno mesto za starejše ljudi. Mednje od začetka leta sodi tudi 50-odstotna subvencija toplega obroka. Doslej ni bilo tolikšnega odziva, kot bi si želeli, zato si odgovorni prizadevajo, da bi za to možnost izvedelo čim več morebitnih uporabnikov. Evo, takole, izvolite. Tako vsak delovni dan socialna oskrbovalka iz novomeškega doma starejših občanov Jerneja Novak dostavi toplo kosilo Jožici Šuštaršič v blok nad mlini. Prej sem sama kuhala, ja. Zdaj sem pa malo bolj zbolela. Kar nisem pričakvala, tako da včasih se mi ne da kuhati, včasih res ne morem in smeka najboljša, edina varianta mi je tu, dokler se bo dalo. Ne. Kljub temu, da naroča mali obrok, se dodobro naje pove, saj je hrana zelo raznolika in okusna. To sicer pripravljajo in razvažajo zaposleni v domu starejših občanov. Imamo okoli 200 kosil na dan. Točno danes jih imamo malo več kot 180, poteka kosilo tako, da naše oskrbovalke odpeljejo na dom vsem našim uporabnikom kosilo, ga odložijo. K nekaterim uporabnikom vstopamo v hišo s ključem, nekateri nas veselo počakajo na pragu. Za seznam uporabnikov skrbi občina, dom pa je izvajalec odločbe.
Zaenkrat je subvencioniranih kosil manj kot 10, a bi jih lahko bilo precej več, menite sogovornika. Za 2,3 evre lahko vsak prebivalec oziroma prebivalka naše občine, ki izpolnjuje za to pogoje, kot smo rekli, da je upokojenec in da ima varstveni dodatek, dobi na dom toplo kosilo. V občinskem proračunu imajo leto zato na voljo 12 tisoč evrov. Kot dodaja, bodo sicer možnost polovičnega plačila toplega obroka ponudili tudi invalidom, ki imajo primerljive dohodke z upokojenci z varstvenim dodatkom. Občina Brežice je v strategiji razvoja turizma med želene dosežke postavila promocijo lokalnih živilskih proizvodov kot gastronomsko strategijo. V sodelovanju s Fakulteto za turizem Brežice je izšla knjiga Okusi Posavja o tradicionalnih jedeh v tej regiji. Sledile so kulinarične delavnice, na katerih so se kuharji znanih brežiških gostiln preizkušali v oblikovanju nove ponudbe. Delavnice so 4 popodneve potekale v kuhinji Brežiške osnovne šole. Naročnik je bila občina, koordinator pa Fakulteta za turizem. Mi na teh delavnicah, kulinaričnih delavnicah, v katerih so vključeni gostinski ponudniki iz občine Brežice, poskušamo te jedi nekako obuditi, modernizirati, pripraviti primerne za na krožnik v bistvu sodobne restauracije. Delavnice, ki sta jih vodila kuharska mojstra Robert Gregorčič in Gregor Dujakovič, se bodo po predahu še nadaljevale. Druga faza naj bi pa potekala z v bistvu oblikovanjem nekakšne kulinarične piramide te regije, občine Brežice in tudi širše Posavja, kjer bi definirali, kaj naj bi bile, katere naj bi bile te jedi in iz katerih sestavin, ki naj bi pač bila neka izkaznica gastronomska naše regije. Na delavnicah je bilo čutiti ustvarjalni zanos udeležencev. Glede navdušenja sodelujočih smo že zanič ugotovili, da smo se imeli tako lušen in da je nek tak pozitiven optimizem veje v teh krajih. Jaz sem prepričan, da bo Posavje ena izmed prvih kulinaričnih destinacij v Sloveniji. Zdi se mi škoda, da so se neke surovine, ki so bile pred leti v veliki meri uporabljene, izgubile. Sploh recepture iz teh sestavin in tudi zdaj se nekako počasi te stvari spet obujajo in so ljudem prepoznavne, s tem, da je treba vložiti še veliko dela, da jih približamo širši publiki. Za razvoj gastroturizma je pomembno, da so gostincem na voljo kakovostne surovine in v brežiški občini z močnim kmetijstvom je te vezi možno vzpostaviti. Trend ne bodo več jedi po naročilu, ampak po priporočilu, pravi vodja kuhinje v brežiškem splavarju, v katerem tak pristop že uveljavljajo. Med 15 lani prijavljenimi projekti iz Posavja, ki se potegujejo za evropska sredstva, je Agencija za kmetijske trge in razvoj te dni potrdila 2. In sicer z področja ribištva za spodbujanje gojenja in uživanja sladkovodne ribe ter zaščite ribjega življa v Savi. Projekta bosta skupaj v enem letu upravičena do 205 tisoč evrov iz Evropskega sklada za pomorstvo in ribištvo. V skrbi za zdravo prehrano otrok je občina Sevnica kot nosilka projekta Najboljša riba je posavska riba povezala več šol in vrtcev v regiji z ribogojstvom Goričar, ki pri Kostanjevici ob Krki 40 let goji postrvi. Na krmelski šoli prav izstopajo po vključevanju lokalnih dobaviteljev za šolsko kuhinjo, v kateri dnevno pripravijo do 700 obrokov. To je timsko delo vseh, da spoznavamo, pripravljamo, organiziramo, nabavljamo, skuhamo in potem še tudi ponudimo. In seveda velik del opravijo tudi učitelji, ki otroke spodbujajo k zdravemu uživanju te pripravljene hrane. Na šoli je več interesnih dejavnosti, ki otroke spodbujajo k odgovornemu odnosu do hrane in k spoznavanju, kje in kako se pridelujejo njene sestavine. Želimo, da vsi otroci se učijo kuhati in vsi učenci 9. razreda končajo tudi kuharsko opismenjeni. Se pravi, da si znajo skuhati zdravo, tradicionalno slovensko nedeljsko kosilo, speči kruh, speči pecivo, ohranjajo in nadaljujejo tradicije slovenske tradicionalne hrane. Krmelski šolarji sodelujejo v kuharskih akcijah Zlata kuhalnica in Kuhna pa to. Rezultat njihovega poznavanja lokalne oskrbne verige in kuharskega znanja je nič zavržene hrane na šoli.
In zdaj o treh prvomajskih srečanjih. Veliko je še treba narediti za izboljšanje delavskih pravic, delo pa mora ostati naša temeljna vrednota, je bilo slišati na praznovanjih. Tudi na Javorovici, najvišje ležeči točki v šentjernejski občini, na katero so se povzpeli številni pohodniki. Za mnoge je Javorovica vsakoletno prvomajsko prizorišče, na katerem proslavijo dela prost dan. Za druge pa je tudi kraj spomina na tragične dogodke iz druge svetovne vojne, v katerih so padli borci 4. Bataljona Cankarjeve brigade. Gremo zjutraj ob 7-8, pa pridemo gor, se najemo, malo spijemo, pa gremo v dolino. Spomin na žrtve, pa druženje, vse skup, ne? Že za žrtve že praznujemo že prej iz marca. Zdaj pa še za 1. maj, to delovski praznik. Največ spomin na borce. Pa praznik, prosti dan, ni treba službe. 1. maj na Javorovici vsako leto? Vsako leto. Kako to da ravno ta postojanka? Ja, to je naše šentjernejsko. Danes ob takem lepem vremenu sem z očetom, ki je v 90. letu. On se še posebno spominja teh dogodkov tragičnih iz leta 44, ko je sta tukaj padla tudi dva njegova soseda. Kljub spominom na preteklost pa se o 1. maju zazremo v zdajšnje razmere in položaj delavca, ki po mnenju večine ni rožnat. Predvsem me moti to delo za določen čas za mlade. Pomembno bi bilo, da so mladi bolj zavarovani, da je delo za nedoločen čas, da so bolj zaščiteni. Ja, spet odvisno od delodajalca. Ne? Eni ful dobro poskrbijo za svoje, drugi pa pač malo manj. Ne? Predvsem mislim, da je čas boja proti prekarnemu delu. Vsi vemo, zakaj proslavljamo 1. maj, je poudaril eden od sogovornikov. Za nas delavce, ki pošteno delamo, marljivo, nekateri nas pa ne poslušajo in ne dajo tiste vrednote od sebe, kar bi morali dati. Se pravi, normalno življenje. Šentjernejski župan in gospodarstvenik Radko Luzar je izrazil zadovoljstvo nad gospodarskim stanjem v občini, saj so podjetja v tekočem mandatu ustvarila krepko prek 100 novih delovnih mest, delavcev pa že primanjkuje. Delo in delavec nam pomenita najpomembnejšo vrednoto in prav je, da se tega zavedamo. Imamo srečo, da živimo na podeželju, da smo industrijsko in kmetijsko uspešna občina. Slavnostni govornik, predsednik vlade v odstopu Miro Cerar, je v nagovoru poudaril, da se moramo vsak dan boriti za izboljšanje razmer delavcev. Gre samo za to, da imaš delo, da zaslužiš, da lahko spodobno poskrbiš za družino in zase. Ker tudi za to, da s delom pravzaprav ljudje ustvarjamo nekaj za družbo, da ustvarjamo nekaj zase. Lepe spomine na Javorovico ima tudi minister Peter Gašperšič. Moram reči, no, da sem res vesel, da sem danes po tolikih letih spet lahko tukaj. Srečujem mnogo prijateljev iz otroštva. Vsekakor naj vsakem državljanu danes odmeva. Živeli 1. maj! Osrednja posavska prvomajska proslava pa je že 70 leti na listci. Gre za tradicijo srečevanja ljudi od blizu in daleč za delovski praznik, ne glede na vreme. Lep dan je obisk le še povečal. Pričakovanja delavcev, da se bo njihovo življenje po izhodu iz krize izboljšalo, se niso izpolnila. Res je brezposelnost manjša, plače pa so nekoliko zrasle, a ne toliko, kot bi lahko. Sindikalni boj pa zaradi razdrobljenosti nima moči, je dejal prvi mož lesarskega sindikata. 7 sindikalnih central, znotraj branž, znotraj firm, meni je kar groza priti v eno bolnišnico, kot vem, da tam deluje 5-6 sindikatov, pa še zdravniški, kar v Evropi ni glih pogost primer. Vsak obdeluje svoj vrtiček, kritizira in čaka nekoga tretjega, da ukrepa. To ni dobra popotnica mladim. Slab zgled jim dajemo. Enostavno ta govor po Sloveniji, jaz bi rekel sovražni govor, vse se ne splača delati, vse ne bo denarja, ko bom jaz šel v penziju, vse ga bo prej zapravljal, tako. Ja, kaj pa pol bo? Preveč je zaposlitev za določen čas in drugih pocenjenih oblik dela. Urodje je v državi. Zdaj imamo volitve, vse stranke obljubljajo, kaj da bo naredile. Imamo socialdemokratske stranke, imamo leve in desne. Danes imajo vsi župani proslave. Drugo leto ne bo več temu tako. Ne? Vsi iščejo svoje tržno nišo na plečih delavcev. V sevniški občini prevladuje delovno intenzivna predelovalna industrija, zato so plače najnižje v regiji. Verjamem pa, da trenutna situacija, ko
je nekoliko premalo delovne sile, kadrovskih resursov, pa pomogla k temu, da se bo delovna sila, človeški resurs, človeški element v proizvodni bistveno bolj cenil, kot se je pred leti, in mislim, da je to tudi prav. Dela se splača, ker si znaš zasluži sam, ne pa da ti pač z drugim denarjem živiš. Ne? Če veš, da je denar tvoj, ga boš tudi merko, tako da se splača delati. Res, da včasih ni prihodnosti, ampak se moraš pa samo potruditi, se moraš za sebe. Kjer smo začeli, tudi zaključujemo. Tudi Belokranjci so v pozdrav 1. maju postavili mlaje in pripravili kresovanja, v praznično jutro pa so se prebudili z budnicami tamkajšnjih godb. Na Krašnjem vrhu so metliški planinci že 16. leto zapored pripravili tradicionalno druženje in proslavo v počastitev praznika dela. V lepem sončnem vremenu se je na najvišji točki v metliški občini zbralo veliko ljudi. Nekateri so prišli peš, drugi pa so se do planinskega doma na Krašnjem vrhu spenjali le zadnji del poti. Tukaj je pravi raj. Kaj ni? Tukaj je najlepša, kaj mora biti. Vidim, da je veliko ljudi. Vsi pridajo na smejani. Tako da si želim še takih 1. maj. Prvomajskega zanosa, nekdaj značilnega za ta praznik, sicer ni čutiti. Je pa pomembno druženje, so nam dejali mnogi udeleženci srečanja. 1. maj je en tudi takšen praznik, da se družimo domoljubi med sabo. To je pa velika stvar. Ja, praznik dela, to moramo spoštovati. Brez dela ni jela. Delaj, ko da boš zmeraj živo, moli, ko da boš jutri umrl. 1. maj je bil zmrznjen praznik dela. Zdaj pa to več ni tak, ki se ljudi spopredujejo z delom. Ampak ja ga še zmrn spoštujem in še zmrn delam za to, da sem pršel tu. Danes je 1. maj predvsem opomnik, da pravice delavcem niso bile nikoli podarjene, ampak so si jih morali izboriti, pa je v svojem govoru poudaril metliški župan. Danes so težave, ki jih imajo delavci, drugačne. Sicer 8-urni delovnik imamo. Imamo pa tudi prekarno delo, nestalne zaposlitve, minimalna plača, študentsko delo. Vse to so oblike dela, ki niso ravno v zaščito delavcem. Iz gospodarske krize, ki je najbolj prizadela upokojence in delavce, se nismo ničesar naučili, pravi Zevnik. Gospodarske krize je konec, ampak nek strah je pa ostal. Ljudje so še zmeraj malce prestrašeni, sicer vsi ostali kazalniki kažejo dobro, tudi Beli krajini gre na bolje, vendar še zmeraj smo en korak za Slovenijo, da pa ne govorim koliko za Evropo. Kljub se mu je bilo danes na Krašnjem vrhu veselo. Slovesno so podelili tudi zlata častna znaka Planinske zveze Slovenije, ki sta ju za dolgoletno predano delo v Metliškem planinskem društvu prejela Slavko Stanković in Martin Slanc. Prve majske novice tedna z novicami o praznovanju praznika dela zaključujemo. Preživite prijeten večer, do prihodnjega druženja pa bodite lepo.